V okviru Mozdom se lahko obiskovalci sprehodijo skozi bogato ponudbo razstavljavcev z področja gradnje in obnove doma. Prvič, a ne zadnjič, je z nami podjetje Savox House. Podjetje Savox s letno tradicijo v letošnjem letu vstopilo na slovensko tržišče s namenom ponuditi kvalitetne montažne hiše, katere so prisotne že večini evropskih držav. Na sejmu MOS želimo predstaviti blagovno znamko podjetja, celotno ponudbo in poiskati kvalitetne poslovne partnerje, s katerimi želimo zgraditi dolgoročno poslovno sodelovanje. Posetom smo izuzetno zadovoljni, mislim da ćemo sklopiti sad više ugovora za sljedeću godinu i sigurno ćemo posjetiti rado sajem MOS cijele sljedeće godine također. Že vrsto let pa je na sejmu prisotno tudi podjetje Ograje Kočevar iz Prebolda. Sejemske prireditve se udeležujemo že približno 15 let, se pravi od samih naših začetkov. Te prireditve so dejansko enkratna priložnost, da se srečamo osebno z našimi kupci, z našimi poslovnimi partnerji. Mi smo mnenja, da je osebni stik še vedno največ velja v poslu. Poleg tega pa kupci želijo ograje videti, se jih dotaknati, si jih predstavljati, kakšne so. Sejem, recimo, eno tako mednarodno stičišče vseh poslovnih partnerjev, veliko obiskovalcev je iz tujine, se tudi mi nadejamo mogoče malo več kontaktov, več sodelovanja tudi z tujimi poslovnimi partnerji. Hiše Savox in ograje Kočevar najdete v hali F, Most dom pa se sicer razprostira po halah D, F, I, J, K1 in E.